Kaj zdaj? Greva? Ali greva? Mačkice so že zunaj, no. Mrtinčkajo se na sončku in čakajo na naju, da razburkava sceno. Ajde, akcija, gremo, gremo, gremo! Pa daj, no. Kaj ti je? Kad nemaš alergijo na svež zrak in sonce? No, da sploh ne začnemo dežju. Pa se nisi iz cukra, ne? No, kdo je iz cukra? No, kdo? Ja, kdo se bo pa stopil? Kdo bo ratu ena lužica, mužica? A si lužica, mužica, a? Daj, no! Pa to! Končno malo življenjske energije! Ej, kam greš? Ne, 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 ne. Ja. Hrana, hrana, hrana! Oh, kaj bi? Vse bi. Sladko in slano. Vse, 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 vse! Kaj? Vse bomo zunaj pokuril kalorije, no? Ja, sicer pa kar sebe poglej. Če boš tako nadaljeval, ne boš za okopalke. No, mogoče eno del ne. Ja, si predstavljaš, a? O, a vohaš? Pognilam. To je tista tvoja solata, pa korenček. Ogabno! Sem ti lepo rekel, da ne kupujte zajče hrane, ampak mene se nikoli ne posluša, a ne? No, in zdaj imava kompost v hladilniku. Ja, res, super, ej. Ej, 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 človek. Kaj pa jaz? Daj še meni malo, no. Ej, no. Ej, ej, please, ej, ej, ej. En pajs. En pajs, a? Samo da probam. Daj, no, ej, ej, tukaj sem, no, ej, alo. Veš kaj? Veš kaj? Jebi se. Jebi se, ja. Upam, da se ti bo zaletel in da se boš dušil in ti bo postalo slabo in da boš pobruhu celo kopalnico in še steno na hodniku. Ja, ej, s tabo se pogovarjam, ej. In to z žolčem, ja. In da boš tako cvilil, da bodo sosedje poklicali policijo in boš dobil še kazen zaradi kršenja JRM-ja. Ja. In potem, da še en teden ne boš mogel jesti in da boš bruhal in boš potem, ko boš pa že malo boljš, fasal še živčnega zaradi parketa, ki si ga vsili s prasku, ko si v krčih ležal na tleh. Evo to! No, zdaj smo pa užaljeni. Pa sorči, no, saj veš, da nisem resno mislil. Sam niso mi kul ta dvojna merila. Ne, saj o tem sva že govorila. In včasih... Jo, včasih si želim, da bi... Aha. Pa smo spet tam. Ej, no, ej, ej, ej. A ne bi ti malo bolj v izi s tem, a? Glej, saj vem, da ti je težko, ampak... Počas me začenja skrbeti, a veš? To je treba dati ven, stari. Ker drugače se boš zaciklil. Tako kot tisti tiger na Animal Planet. A ja, valjda, ti si takrat že smrčal. No, v glavnem, šlo se je v eni beli tigrici, ne? Ki je cele dneve šetala gor in dol po svoji 4x4-metrski kletki. In potem, po ne vem kolikih letih tega, se je folku v živalskem vrtu zasmilila. In so izgradili celo kraljestvo. Z jezerčkom, hribčkom, ej, ni da ni. No, in ko jo končno preselijo, je to cel dogodek. Až vsi so blazno ponosni na svojo, nas in na svojo empatijo, a ne? Ona pa v totalni paniki začne hoditi 4 metre gor in 4 metre dol ob ograji. Gor, dol, gor, dol, do konc lajfa. Ker je bilo prepozno, naštekaš, kletka je že bila v glavi. Ej, no, ej. Ej, pa se bo vse okej. Okay. Vse bo okej, okay, no, boš videl. Vse veš, da te imam rad, no. In no, kdo te ima rad? Kdo te ima rad? A? Kdo? Ja, jaz. Jaz. Jaz te imam rad, ja. Jaz te imam, najrajš te imam. Daj, no, stari. Ej. E, to, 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 bravo, no, pa vidiš, da gre. Ej, sem ti rekel, da pogovor pomaga. Ja. Ej.
Joj, ja, jaz bi tudi lulu, jaz bi tudi lulu, hitro, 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 lula, te, ja, jaz tudi, no, ne moreš sam zase to zadržati, no, ej, pa te greva skup, no, ej, človek, jaz moram tudi. Ja, super. No? Kaj zdaj? Greva? Ali greva?